vlogu. Mi se danes peljemo naprej ob Črnem morju, ampak se bomo končno odlepili od obale, ker bomo šli v notranjost jutri pol verjetno pogledati en samostan. Ta samostan drugače izgleda podobno kot v prodromu v Grčiji, če se slučajno spomnite, ker je bil en samostan vklesan not v skalo. Ta na slikah zelo podobno izgleda, tako da upajmo, da bo tudi tako zanimiv. Si ogledala ta sumela samostan. Ne vejo točno sicer, kdaj je bil zgrajen, ampak predvidevajo, da v 4. stoletju, da naj bi ga zgradila dva meniha iz Aten, ker to je drugač ortodoksni grški samostan. V glavnem, tekom zgodovine je velikrat propadel, pa so ga spet zgradili in tako naprej. Od 13. stoletja je pa kar bil v razcvetu. Tudi potem v Otomanskem cesarstvu je bil zaščiten, so ga kar čuvali, dokler ni prišla prva svetovna vojna in so samostan zajeli Rusi. Takrat so pač vsi od tukaj odšli in zgradili drug samostan v Grčiji in veliko stvari od tukaj tudi odnesli. Tako da potem v 1930 je bil tukaj tudi požar, veliko stvari so pokradili, freske so uničili. Tako da, ja, te freske, ki jih danes vidimo, so kar popraskane in tako, ampak so ga vseeno renovirali. Zdaj je bil pred kratkim od 2015 do 2019 zaprt, ker je ful skal padal in je bilo nevarno. Ja, zdaj pa je spet odprt in zelo, zelo turističen. Ja, vse drugače je kar zanimiv, čeprav nama je bil dejansko prodromov v Grčiji bolj zanimiv. Zato, ker tam, ki si noter v samostanu, je dejansko samostan zunanja stena, notranja stena je pa stena od skala. Tukaj pa je skala, pa eno dvorišče in pa je stavba zgrajena, tako da v bistvu noter ni toliko impresiven, kakor od zunaj. Je pa tudi malo čuden način plačevanja njihov. Najprej že na cesti, kakšen kilometer pred samostanom je kučica, kjer kupaš karte za samostan. In za narodni park. Ja, in za narodni park. Pol 1 kilometer naprej te več ne spustijo naprej in je parking. Moraš parking spet posebej plačati. In pol je pa samostan šele od parkinga še 4 kilometre naprej, tako da moraš še minibus vzeti in moraš tudi minibus posebej plačati. Tako da čisto vsako stvar plačaš posebej, nobene stvari se ne da s kartico plačati. Tako da lahko bi združili v eno karto, vse skupaj pa je to. Ja, midva sva bila kar prvo začudena, da moraš zdaj še bus plačati, pa še parking pa vse. Tako da sva mislila iti kar peš gor tiste 4 kilometre, samo sva hitela zjutraj, ker sva hotela še lepo vreme ujeti. Ker tle vsako popoldne bolj oblačno rata, ker je zelo vlažno. V glavnem, na koncu še dobro, da sva šla z minibusom, zato ker te buse furajo toliko hiter, gor in dol. Jaz sem samo Roku rekla, pa nazaj grede, da upam, da preživiva, ker imava šnope v avtu. Pa ne vem, kaj bo z njo, če midva umreva. Res so nori, no. Ja, to je to.
gledali jezero Uzungol. V bistvu Uzungol v dobesednem prevodu pomeni dolgo jezero, čeprav nama se ni glih zelo dolgo zdelo, ker smo šli okrog, pa smo kar hitro okrog prišli. Drugače pa jezero nastalo tako, da se je sprožil en plaz, že kar nekaj časa nazaj, in je zaprl potok, ki tukaj teče, oziroma kar orank reka je, in zato je pol pač nastal naraven jez in zadaj se je naredil jezero. Mi smo zjutraj šli prvo do enega hotela, ki je kar visok nad jezerom, in čeprav ni niti 20 stopinj, ker smo na 1000 metrih in je to v bistvu med gorami, so se enkar orank švicala do gor, ker je zelo vlažno, ampak je se splačalo, res razgled je bil ful lep. Potem smo se pa spustili mimo milijon raznih apartmajev in lesenih hotelov, ki bolj spominjajo na arhitekturo v francoskih Alpah, kakor v Turčiji, do jezera in naredili en krog. Sicer okrog je res ful turistično, milijon stojnic z raznimi spominki in hrano, res zelo delajo na turizmu tukaj, no. Ja, to je to. Bomo šli pa danes nazaj do morja in tam nekje tudi prespali. Mislila sva iti do ene planote že naprej, ampak sva res od prejšnjih dni in danes že kar utrujena, ker morava zgodaj vstajati. Poleg tega pa moramo imeti dober internet, ker imava danes intervju za Val 202, tako da, če boste imeli čas, lahko nama prisluhnete v soboto dopoldne. Gremo na tisto planoto, kamor smo že včeraj imeli namen iti, je na 2150 metrih, tako da upamo, da bo v redu cesta, da bomo do gor prišli, pa da ne bo preveč hladno. Jutro bomo pa verjetno tam malo hodili. Drugače pa na posnetkih do tja boste najbrž opazili, da je na hribih okrog ful kar nekih plantaž. To je čaj. Ta regija blizu gruzijske meje, midva so zdaj okrog 200 km pred gruzijsko mejo, je zelo značilna po pridelavi čaja, ker je čist idealna klima. Zelo je vlažno, pa toplo, ampak se vseeno čez noč dovolj shladi, da ne pridejo nobeni insekti in to, ampak je še vedno po drugi strani dovolj toplo, da čaj še vedno uspeva, tako da lahko čaj delajo brez kakršnih koli kemikalij. In pridelajo ga res ogromen. Turčija je 5. na svetu po pridelavi, pridela okrog 5% svetovnega čaja, ampak zanimiv podatek je tudi, da 95% čaja ostane v Turčiji in ga oni popijejo, tako da res popijejo ogromen čaja. Drugače pa oni čaj kuhajo tako, da imajo čajnik iz dveh delov, zgornja pa spodnja posoda in čist spod je pač ogenj oziroma vir toplote. V prvi posodi se samo voda greje, tako da je noter vrela voda, v zgornji pa naredijo zelo koncentriran ekstrakt čaja. In cilj zato imajo to tako, da pol lahko vsak si sam dozira un ekstrakt natoči in pol razreči s toplo vodo, tako da ima pač tok močen čaj, kakor ga želi. Drugače pijajo oni črn čaj, ampak v resnici grm je isti za zeleni in črn čaj, sam pač pol obdelava, fermentacija pa oksidacija je različen postopek. Pijejo pa oni te črnga. Pijejo ga drugače v takšnih majhnih steklenih kozarčkih v obliki tulipana, to pa zato, ker je pač precej močen še vedno in ne more popiti velikih količin naenkrat.
tej planoti parkirani in res so ljudje ful prijazni, očitno niso prav pogosti turisti tukaj, ker se vsi ustavljajo in naj sprašujejo, neki sicer v turščini, ki velikrat ne razumemo, ampak ja, vsi so pa zelo prijazni, navajo pozdravljajo in se smehljajo. Vmes so se tudi ostali policaji tukaj z dvema avtomobiloma, takimi pick-upoma so prišli, ampak sta mi samo dva policaja dala roko in mi rekla, da so welcome. Malo sta spraševala, odkje smo, rekla sta, da je iz tega potoka, da so zelo dobre ribe, tako da malo smo klepetali, niso niti pasošov, niti nič pogledali, tako da je res zanimiva izkušnja s policaji. Je pa res tako lepo, že na poti sem bilo, da jaz sem bila totalno živčna, kako vse poslikati. Vsake 2 sekundi je mogel rok ustaviti, da sem ven skočila. Res noro, sploh res ful sva navdušena. Res je. Je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Ja.